Torej, v Črnem ribniku, zato da se ljudje, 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 da se ljud
skupaj, ampak bodo dobro sklenili do pomladi. Podjetje je sicer v dobrem stanju, a potrebuje nekaj večjih posegov. Strevo se že obnovili, potrebna bo še energetska sanacija in sodobne šokitnje. Pa to bi uredili še ne, ko bodo zorela ideja za prihodnost vegetarnih aktivnih v Mariborskem parku. Zato izdelujejo projektno nalogo v sodelovanju z organizacijami, kot so Razvojna agencija, Obrtna zbornica in Srednja ter višja šola za gospodarstvo. Tukaj si želimo v tem veliko objektu, ki bi ga želeli predimenzionirati, nekaj tako zapovedano, že učno celoto, hkrati tudi z projektom Mariborskega parka.